Tako kot so avtomobili postajali pametnejši in tehnično bolj dovršeni, se je tudi varnostni pas razvijal. In že v 90-ih letih je prišlo do ene takšne inovacije, ki je danes sicer doživela veliko nagradno, ampak je bila en začetek, kar se varnosti tiče. Po koncu 90-ih smo dobili že nove inovacije in ta inovacija se imenuje pirotehničen zategovalnik pasu. Poznamo do danes poznamo tri vrste teh pirotehničnih prožilcev oziroma tehnologij. V začetku 90-ih let smo imeli enostavno za jeklenico. Jeklenica je dejansko naš navijalec pasu. Druga verzija je dejansko realizirana preko kovinskih kroglic. Te kovinske kroglice se pirotehnika sproži in potujejo po našem tem vodilu in dejansko aktuirajo na zobnik, prožijo oziroma ta naš navijalec, tako imenovani zategovalnik. Danes imamo pa najnovejšo tehnologijo, ki je pa v bistvu dvostopansko proženje, ravno podobna aktuacija, se pravi s kovinskimi kroglicami. Poleg tega imamo pa tukaj še električen del, električen aktuator, ki aktuira dejansko pas v samem začetku oziroma ta aktuator uporabljamo za funkcijo pre-save. In na drugi strani imamo pa tukaj omejevalec zatega. To pa pomeni, da v situaciji, ko pride do maksimalnega zatega, omejimo možne poškodbe. Se pravi, ta omejevalec zatega ima dejansko notri torzijski plašč, ki v ključnem trenutku omeji ta maksimalni zateg. Varnostni pas se najprej proži, to se zgodi cirka 20 milisekund po trku. Zračni mek se pa proži potem tam nekje pri 100 milisekundah. Se pravi, v modernih avtomobilih varnostni meh in pas na nek način sodelujeta, ko pride do trka. Ja, v modernih vozilih imamo tako imenovano dvojno proženje varnostnega meha in tudi dvojno proženje varnostnega pasu. Delata obratno sorazmerno, se pravi, če se prožimo varnostni meh stopnjo 1, se prožimo varnostni pas stopnjo 2 in obratno. To pa deluje glede na izhodiščni položaj, se pravi, velikost trka. Je razlika tudi v hitrosti samega proženja? Varnostni pas, ko smo pripeti in ko pride do trka, se proži približno po 20 milisekundah in zračna vreča se proži tam nekje pri 100 milisekundah do 150 milisekund. Seveda odvisno od izhodiščnega položaja, stopnja 1, stopnja 2. Torej, če imamo stopnjo 2, je zadeva hitrejš prožen. Se pravi, se napihne, ker tukaj nekje je proženje, druga stvar, kdaj se napihne, napihne se, se pravi, zračni meh po 150 milisekundah, lahko še prej, če imamo stopnjo 2. Se pravi, vse je samo zato, da ko mi, se pravi, ko je sunek naprej, pridemo že na napihneno varnostno vrečo in zategnenim varnostnim pasom. Na podlagi česa se pa odloči avtomobil, koliko bo napolnil vreča, pa koliko zategnil pas? Varnostni sistem, se pravi krmilna enota varnostnega sistema, ima danes zelo veliko senzorike. Imamo senzorje na sprednjem delu vozila, se pravi senzori, ki so dejansko prvi, ki zaznajo poškodbe in potem imamo senzor, centralni senzor, ki je v sami krmilni enoti. Poleg tega, če imamo trke iz strani, imamo senzorje tlaka v vratih, senzor prečnega pojemka, se pravi v samem prečnem nosilcu in v centralnem krmilni enoti. In vsi ti senzori zbirajo podatke in hitrost, se pravi enega podatka oziroma informacije, ki je dobil prvi senzor in potem, ki je sprejel glavni krmilnik, ta informacija je ključna, kakšna veličina trka je bila. In posledično potem se krmilnik odloči, aha, rečemo blag trk je, prožimo proženje 1, hud trk je ali pa hujši nalet, večji pojemek, prožimo stopnjo 2. Kaj pa, če se ne bi pripeli? Če se ne bi pripeli, je to proženje zračnega meha zelo hitro, se pravi približno po 50 milisekundah in takojšna stopnja 2. To pomeni izhodiščni položaj, ko pridemo, se pravi, naš gib našega telesa naprej je toliko hitrejši in zadeva mora biti toliko hitrejši realizirana. S tem avtomobili na nek način podpirajo našo malomarnost. Ja, to ni dobro in v vsakem primeru se dajmo pripeti. Ja, tako. Ampak, ko se enkrat sproži ta zategovalec pasu, je to za popraviti, se pravi, je treba zamenjati, je za enkratno uporabo.
ko pride do obkrožitve, v vseh treh primerih, je potrebno menjati celotni varnostni pas. Celotni varnostni pas je zelo drag. Ne? Takle je cenovni razred 500 evrov. In ja, verjamem, da predstavlja za izdrh rabljenih vozil kar velik strošek. Ja. Sej, ravno to je bilo moje vprašanje. Če se odločim nakupiti rabljeno vozilo, je kakšen sistem, po katerem moram iti, da vidim, da ta pas še ni bil sprožen, da moj zategovalnik še vedno deluje oziroma, da bo deloval takrat, ko bom recimo ga potreboval v prometni nesreči? Se pravi, ko je napaka, določeni tako imenovani strokovnjaki na prostem trgu dobro manipulirajo, simulirajo z določenimi upori, upornost, ki je potrebna, da jo krmilna elektronika zazna in s tem posledično lahko zbrišajo te napake, ki so se pojavljajo v prožitvi. Sama preverba je, mora biti temeljita, to pomeni, da je treba pas podreti, pogledati, kaj je, če dejansko so vidne poškodbe, dost krat se vidi pri samem zategu, da se pas poškoduje, sploh na sadnih sedežih, se vidi, da je bil pas dejansko tako močno zategnen in se vidijo strukturne spremembe na samem pasu. To je kar stranka lahko sama, drugače je pa potrebno na servis, kjer pol tem demontiramo in vidimo, če je slučajna kakšna manipulacija. Ne. Je pa to zelo nevarno. Se pravi, v primeru manipuliranega dela praktično vse to, kar sem prej rekel, zategovalnik ne deluje in v primeru naleta ne, lahko pride do hujših poškodb.